celo kuhno sem zmontiral, vse sem zrihtal in po zadnjih 5 minut naredil celo tragedijo. Kuhno vam dajem. Ja, kaj pa? Zato pa novo dobimo. Pa si ta je nova. Nova, ni čist nova ta kuhna je bila z nami že na ogromnem počvanjih, že 3-krat je bila v Skandinaviji, v Grčiji, ne vem kje vse povsod. 80 000 kilometrov je naredila ta kuhna v našem kombiju in če je kdo kompetenten, da pove o tej kuhni, kako se je obnesla, sem to jaz. In razlog, zakaj menjamo, zato ker smo prišli tam na novejši model njihove kuhne, ne pa zato, ker bi bilo z njo karkoli narobe. Vem pa, kaj Zala misel, ker reče, da je ta kuhna nova. In sicer, ta kuhna je kljub temu, da je v našem kombiju naredila 800 km, bila po celi Evropi, je še zmer kot nova. In s tem mislim, da so vsi ti lufti tukaj še enakomerni, ker morate vedeti, da vsakič, ko se peljete po cesti, je kot da gre avtodom čez potres, oziroma kot da gre vaša hiša čez potres. In tale kuhna je zdržala neverjetno dobro. Vsi predali se še danes odpirajo, koliko so se odpirali prvi dan. Nobenega novega lufta ni nastal, nič ni počel, nič se ni premaknil in najboljša stvar tega je, da je tole narejen iz aluminija, kar pomeni, da je lahko, kar pomeni, da se težje opraska in kar pomeni, da ne voda, niti nobeni vremenski vplivi ne škodijo temu aluminiju in to je ful velika prednost. In to ne velja samo za kuhne od Vandermoona, ampak velja za celo njihovo pohištvo. In največkrat slišim okoli njihovega pohištva je to, da je njihovo pohištvo drago. In danes ti bom dokazal ravno nasprotno, da ni drago, oziroma da je cenejš, kakor da bi dal delati kakšnemu mizarju ali pa kakor da bi dal delati kakšni firmi. Mogoče je cenejš, kakor da bi dal delati, da bi delal sam, ampak dajmo biti iskreni. Če delaš sam doma z ročnimi žarjami, ne bo nikoli tako dobro izgledati, kakor tale kuhna. Evo, najprej ješ na njihovo spletno stran in najdeš točno tako kuhno, ki jo ti hočeš, oziroma take mere, ki te ustrezajo. Recimo, jaz sem vzel tale model, ki glih ustreza mojemu kombiju. Zbereš barvo, zbereš kakšne predale, hočeš kakšne police, hočeš, zbereš, a hočeš pult ali ne, dodaš v voziček, continue shopping, evo, zdaj smo kuhno dodali. Tukaj si lahko malo pogledamo, kako nova kuhna izgleda. In pa dodamo še pult, zberemo, kje hočemo, da je lijak, damo v košarico, gremo ven in zdaj imamo mi noter v košarici vse, kar je naša kuhna. In cena je 1722 €, ampak morate vedeti, da tale cena je brez davka. In zato, ker poznate vi mene, pa poznate moj trik, boste noter vnesli kodo Polar Bear 10, dodali, kar pomeni, da pridemo na ceno 1556 €, ampak oni tukaj pišejo brez davka, tako da moramo iti naprej, da vidimo, koliko je končna cena s prevozom. Vnesemo noter svoje podatke in dobimo ceno 1915 €. Se pravi, ta kuhna nas pride okoli 2000 €, zato ker je 80 € oni računajo za prevoz. In zdaj, pazite zdaj, kaj sem jaz naredil. Prejšnji teden sem pisal enemu znanemu slovenskemu proizvajalcu avtodomov, ne bom omenil kateremu, da ne delam kakšne reklame, in sem ga vprašal za iste mere, za isto kuhno, iste predale, samo iz drugih materialov, kako bi stalo, pa da mi oni naredijo kuhno. No, pa vam pokažem še predračun, bom probal skriti podatke firme, da ne bo slučajno kdo videl, kdo je to. Evo, takole, spoštovani David Gale, pošiljam vam predračun, takole, tole si lahko gledate, kaj je. Količina ena skupaj 2569 €. Evo, in toliko je prišel, če bi dal pa kuhno narediti po meri enemu od znanih slovenskih predelovalcev avtodomov. Kaj pravite, to je 600 € razlika. Sem šel glih po Benjaminovo vrtu, pa je poštar cajt prinesel, evo, imamo. Kuhinca je prišla, trajal je glih od petka, danes je pa sreda, da je prišla in zdaj jo lahko
zmontiramo in damo not. Pa prav žbeni, a ste pripravljeni? Zdaj so vse odpakirala in zdaj moram vse sestaviti in to je milijon kosov. Jaz sem nov razlagal točno, kako se to dela, ker dobiš zdravo vsa navodila, QR kodo poskeniraš in dobiš video navodila za vse. Tako da Milova zdaj to po moje 3 ure skrb sestavljala, ker je milijon kosov in milijon šraufov. Ej, kje si? Film. Ja, kaj pa ti kle noter delaš? Lej, koliko šraufov. To bo trajalo cel dan, da jaz to sestavim. Lej, koliko delov. Ok, nič jamrat. Gremo delati. Ful hitrej sestavlja kakor prejšnja kuhna, zaradi tega, ker tukaj ne delaš s temi zakovicami, prejšnjo kuhno si mogel pa šraufi. In tole res neverjetno leti skupaj. Sicer ne izgleda, da je tole velik sem sestavil, ampak neverjetno hitreje gre, kakor z prvim modelom te kuhne. No, takole, sam še hladilnik dam noter. Ta je kuhinca fertik. Tale hladilnik pa še direkt v to luknjo in je prav en poseben model Dometica, ki sem se ga mal namatral dobiti. Pa mi je pol ena družina iz Štajerske pomagala, to so moji sledilci. In sem jim ful hvaležen, da so mi ga pomagali najdeti, zaradi tega, ker je povsod razprodan. Tako da zdaj ga sam še noter montiram, pa vam pa pokažem, kako cela kuhna izgleda. Vse mi je uspelo uničiti, vse sem zmontiral do konca. In pol še zadnji detajl, zadnjih 5 minut dela, odtrgam tole lajštico in tale lajštica je bila klele, tale kotnik je bil, ki si noter prišel, da se ni laminat uničil. In jaz sem potegnil to lajštico dol, ker sem hotel zamenjati tele lajštice z novimi, ker sem jih v Merkurju kupil. In glej to, klele se vidi. Del laminata se mi je spulil klele, glej to, kako se zdaj to pozna. In zdaj, če hočem zamenjati ta laminat, moram celo kuhno ven vzeti. Ker ta laminat je star 2 leti, ali let pa pol in nimam nobenega rezervnega kosa več. In dvomim, da tole sploh še prodajajo, tazgale, točno tazgale, da bi zamenil samo ne ploščico in moram verjeti. Celo kuhno sem zmontiral, vse sem zrihtal in po zadnjih 5 minut naredil celo tragedijo. No, grozno. Si ne me narobe razumeti, kuhna je the best, res dobro je izpadla, lepe barve, lepi materiali, vsi predali štimajo, vse večje prostora kot v prejšnjem modelu. Tudi tale hladilnik, ki smo ga dobili, je sicer malo večji, malo se ga je za navaditi, meni je bolj všečna skrinja, ampak se bomo tudi tega ne navadili. Sam tale malenkost na koncu je mal grenek priokus pustila vsej stvari. Zdaj, če ima kdo kakšno idejo, kako ne ta detalj popravim, brez da cel poden menjam, ne mi napiše v spodaj, če ne bo mogel pa cel poden menjati. Kar se pa niti malo ne veselim, glede na to, da sem glih kar tole vse skrb dokončal. Zdaj pa že čas za novo predstavitev kombija, ali kaj. Zdaj sem pa že toliko zamenil stvari, da ta zadnji ven tur, ki sem ga delal, bo čisto drugačen od tega, kakršen je kombi danes. Nič, se vidimo naslednjič. Čau.